Ne bom odgovoril na naslovno vprašanje, ker imam sabo steklene krogle. Vendar bom pa tukaj pozoril na glavni problem in povsem na koncu zaključil z dvemi zelo enostavnimi, izvedljivimi predlogi, kako skoraj povsem v celoti rešiti obravnavan problem. Predlogi, ki niso v zvezi, v nobeni zvezi s tem, ali smo ekonomsko bogati, revni ali kako kakor. No, na začetku bi takole rekel, da bi pozoril na to, da neenakost ni isto kot različnost, načaja ne smemo tu postavljati. Družbene neenakosti, torej ta razdalja med zgornjimi in spodnjimi sloji, neenakosti so tisti del različnosti, ki je za posameznike, za družbo in za sistem izredno škodljiv. Vse ostale razlike so pa koristne, ki ne spadajo v neenakosti. Neenakosti v smislu, ne, ki ljudi, bi rekel, med ljudmi vzpostavljajo socialno distanco, zgoraj spodaj, ne, na podlagi dohodkov, bogatstva, družbene moči, ugleda, tudi izobrazbe. Za to gre. Tako da, zdaj, kako te stvari skombinirati med sabo, to je problem, bi rekel, sistemski problem, politični problem konsenza in tako naprej. Upozoril bi na to, da Slovenija je začela, kot vemo, projekt osamosvojitve tukaj v zgornjem levem kvadrantu s temi paradnimi svetovno unikatnimi potezami, recimo denacionalizacija kot 100-odstotna naturalizacija, tega nikoli na svetu ni bilo. Ne? Projekt je bil, vemo, kaj je stalo za tem. Ustvariti novo elito, ker prej v domnevnem socializmu so bili domnevno vsi smo bili brez elite, kar neko sivo povprečje, pa egalitarizem in tako naprej. Hkrati je bila pa tudi skrita tendenca, začetek 90-ih, da se pomikamo iz zgornjega levega kvadranta proti desni. Izbrisani, ne, radiranje, nasilno ukinjanje, kriminalno ukinjanje, recimo etničnih razlik in podobno. Danes celo to ni več tako latentno, tako da se če dalje bolj, po moji oceni, kar premislimo. Ne? Iz zgornjega levega nadaljujemo proti desni, medtem ko, no, to hočem povedati, nikoli, ne v začetku 90-ih, ne pod Demosom, pa pol LDS-om, ki ni bil nobena desničarska stranka, seveda, pa tudi ne levičarska in tako, kasneje pa še manj. Nikoli nismo imeli za cilj, da bi se uvrstili tako ali drugače nekako v levi spodnji kvadrant, kjer so recimo skandinavske dežele, Finska in podobno. Mi smo vedno imeli uno, vse se spomnite, Švica, ne? Mislili smo pa ZDA. Upozoril bi, da neenakost ni odvisna od tipa ekonomije, tako v smislu črno-belo, v smislu ali socializem ali kapitalizem. Te številke, ki sem jih povzel, statistike Svetovne banke, takrat še ni bilo, ne, interneta in tako, ona je pa te številke zbirala, govorijo tole, da delež vseh dohodkov, s katerimi je razpolagala zgornja desetina najbogatejših v posamezni državi, pred nastopom neoliberalizma, pred Reaganom Thatcherjevo, je bil kakšen? Takšen, da ni bil zveze s tem, ali je bil režim v državi kapitalističen ali pa socialističen, povezava je bila z drugimi stvarmi. Vidite, socialistična Jugoslavija, v njej je dobri 22% dohodkov bilo zjedrenih v zgornji desetini najbogatejših, to je čisto enak, skoraj kot skoraj da enak odstotek kot Švedska, Norveška, v tistem času Združene države Amerike vse do 70-ih let sploh niso bistveno izstopale po neenakosti, kot vidite recimo od socialistične Jugoslavije ali pa od socialdemokratskega severa Evrope.
veliko bolj večjo neenakost, potem kriterije od ZDA smo imeli naši soseščini, tako rekoč v tistem času Italija, Nemčija, Francija, za razliko od zdaj je Francija zgledna, recimo, ne. Tele ostale, ker imate večje odstotke, so pa tudi itak kapitalistične dežele. Od česa pa je potem to odvisno. Nisem za to, da bi tule odprl razpravo, ker ne poznam odgovora, namreč, ampak hotel sem to opozoriti. Zagotovo družbene neenakosti niso odvisne od tega, ali imate kapitalizem ali pa socializem in konec. Pika. Ne gre za ali ali, črno-belo. To, če tako gledate, ne, imate zadrego pri teh številkah. Jaz bi tako rekel, odvisne so predvsem od tipa ekonomskih politik in pa tipa socialnih politik, če jih sploh imate, in pa od tretje stvari, od kombinacije obojega. Ne? Kombinacije, ker morate imeti, bi rekel, enakovredne politike, ekonomska, socialna, ne pa takole, ne, da je socialna politika instrumentalizirana pod ekonomsko ali tako dobrega. Kje smo danes? V zvezi z neenakostmi, ni tako slabo z bi rekel, zelo, zelo alarmantnim podatkom. Če bi šli od desne proti levi, vidite spodnji sloji, torej s kolikšnem delom premoženja, razpolaga 60% spodnjih in srednjih slojev, premoženja glede na celotno premoženje v posamezni državi. Potem to ni, to je relativno ugoden podatek za Slovenijo. V Sloveniji spodnih 60% razpolaga z dobrih 17% celotnega premoženja v državi. Evropsko povprečje je pa 11 oziroma 12%. To je, bi rekel, odraz tega, da je, kar je seveda še vedno velja ta podatek, da imamo eno od najnižjih družbenih neenakosti v Evropi, zlasti pa na svetu, kar je seveda dobro. Kljub temu, da imamo rahlo tendenco rasti. Še vedno ta logika, nimamo pa konsenza o tem, ali je to nekaj v redu ali pa ni v redu. Tega konsenza pa nikoli ni bilo. Ta logika še vedno zdrži tudi celo pri zgornjih 10% najbogatejših znotraj posamezne države. Zgornjih 10% najbogatejših v Sloveniji razpolaga z 49% vsega premoženja, malenkost več je pa evropsko povprečje, 51. Ne? No, povsem nam je pa ušel 1%. Najbogatejši 1% v Sloveniji prebivalstva razpolaga z 23%, to so seveda predkoronski podatki. Ne? V koroni se še zadeje malce poslabšajo, s 23%, medtem ko je povprečje daleč za bogatstvom našega 1%, povprečje Evrope znaša pa 17-18% prebivalstva. Tako da v Sloveniji niti nimamo več tisto, kar je bilo in pred drugo svetovno vojno in tudi še, kot smo ravno kar od Renate slišali, tudi še v socializmu, nimamo več razrednih problemov, imamo percentilni problem. Ne? Zgornji 1% nam je ušel, seveda to ni neka spontana roka Adama Smitha oziroma neuno na trgu, to je načrtno, to je zaradi tega, ker ne obdavčujemo za nalašč premoženja, ker dajemo odpustke zlasti v kriznih časih, vključno s korono, bogatim, ne pa najrevnejšim in tako naprej. Ne se strašiti, ne bom zdaj števil govoril, bi pa na logiko upozoril. Kot sem rekel, še vedno v Sloveniji velja ena od najnižjih neenakosti v Evropi, zlasti na svetu, in celo za delež revščine, tiste relativne, ne, 60% medijane, celo za revščino velja, da smo še vedno pod evropskim povprečjem, jo imamo manj kot pa evropsko povprečje, revni. Vendar to pa je skoraj da, tako rekoč, tudi vse. Na podlagi teh dveh podatkov sem hotel pol prikazati, pa bi bil predolg, pa sem jih ven vrgel slajde, na katerih prikazujem izjave ministrov in ministric, zlasti ministrstva za delo, družino in socialne zadeve,
izjave, ki so izredno zavajajoče v smislu, kako dobra socialna država, da smo celo boljši od Danske in tako naprej. Zakaj? Zaradi tega, ker izključno to pomeni v družboslovju ideološko. Ker ideološko slonijo te zavajajoče izjave, kako dobra socialna država smo, na omenjenih dveh podatkih, ki sta sicer resnična. Ne? V povprečju nizka, precej nizka neenakost in pa še vedno začasno, mislim do zdaj, še vedno evropsko, primerjalno gledano manjši delež revnih od evropskega povprečja, to je pa tudi vse. Takoj, ko pogledate pod pokrov, torej bolj konkretno pod to splošno povprečje, dobite pa precej drugačno zaskrbljujočo sliko. Jaz sem tu, čist na kratko bi logiko tabele povzel, sem povzel tukaj, to je prvi del tabele, potem sledi še drugi del tabele po enaki logiki, povzel sem tu 24 kazalcev, verjetno niso vsi, zagotovo so pa vseh 24, ki sem jih izbral, pomembni oziroma najpomembnejši za merjenje kakovosti življenja v Sloveniji. Potem tukaj so odstotki evropskega povprečja, v oklepaju je evro povprečje, odstotki ljudi povprečno Evropi, ki bi rekel, so prizadeti od posameznega kazalca. Potem sem dal po čistko za primerjavo Združeno kraljestvo, zelo različne države, Češko, Grčijo in pa Slovenija. Ne? Te podatke v predzadnjem stolpcu so za Slovenijo, v zadnjem stolpcu sem pa dal podatek, torej za koliko odstotkov se slovensko povprečje, slovenski podatki, ki so tu navedeni, razlikujejo od evropskega povprečja. Tiste številke, ki so slabše za Slovenijo, da so slabše od evropskih, sem označil z rdečim in to je zdaj rezultat. Vse številke tu, vse 24 kazalcev so označene za rdečim. Čist na kratko, recimo, ne, prvi kazalc sem dal stanovanjsko deprivacijo, v Evropi jih je 13,9 prebivalstva, ima probleme s stanovanjem, v Sloveniji 22, razlika je zgoraj desno 63, za 63 odstotkov presegamo evropsko povprečje po tem kazalcu. In ne bom zdaj to bral, ampak sam, recimo socialna zaščita na področju nastanitve, koliko damo družbenega denarja oziroma državnega v procentih od BDP za tiste, ki imajo problem s stanovanjem, v Evropi dajo dobrega 0,5% BDP, mi damo ni celih nič 2%, se pravi, zaostajamo za 96% za evropskim povprečjem in tako naprej. Kazalci so iz, kot rečeno, socialnega in pa zdravstvenega področja. Recimo število bolniških postelj, zdravnikov, tole pogledajte, privatni izdatki za zdravstvo, ne, pa mi imamo enega največjih deleža v javnega zdravstva. To je pa tisti izdatki, ki ga damo, privatni izdatki iz lastnega žepa za zdravstvo, glede na vse izdatke porabljene za zdravstvo v državi. Ne. V Evropi je privatni, ta delež privatnih izdatkov 26,6, pri nas je 28, torej 6%. Imamo bolj privatizirano zdravstvo, kot je povprečje Evrope in tako naprej. Seveda, lejte, zadnjič sem naletel marca na dobro diagnozo, ki jo je kar tako iz rokava stresla in drži predsednica blagajne. Razvite evropske države dajo za zdravstvo tretjino denarja iz splošnega proračuna, mi pa okrog 4%. Misli seveda na proračunski denar. Drugi del tabele po isti logiki sem uvrstil te kazalce, ki imajo še vedno vsi brez izjeme rdeče številke, torej smo slabši od evropskega povprečja, recimo izdatki v procentu BDP za socialno zaščito, za brezposelnost, in tako naprej. Revščina in socialna izključenost, rekel sem, če gledate samo revščino brez socialne izključenosti,
smo čisto v poprečju govorim, pod evropskim poprečjem, tudi če prištejete socialno izključenost, smo revščina in socialna izključenost še vedno malenkost pod evropskim poprečjem, vendar pri teh kategorijah smo pa visoko nad evropskim poprečjem. Pri samskih osebah, potem pri samskih ženskah brez otrok in pa pri starejših od 65, evo, ne, 53% smo nad evropskim poprečjem po velikosti kategoriji. Pri samskih starejših, ki so v revščini in hkrati socialni izključenosti in tako naprej, kroničen kazalec in to vse od osamosvojitve naprej, čisto nič nismo naredili, samo poglabljamo ga, če bi pogledali, sam na to upozorim, torej vztrajanje v revščini, ni vse en, če ste revni, ne? To še ni prvi, mislim, zadnji del, bi rekel, zadnji krog pekla, še hujši problem je, če ste revščini, pa če ste dlje časa. No, še hujši tega kazalca, pa nisem tu vrstil, ker nisem dobil primerjav za druge, je pa dramatičen za Slovenijo. Še hujši od vztrajanja v revščini, torej dolžina revščine, je pa globina revščine, torej kako revni so tisti, ki so revni, ne? Kako globoko, ni vse en, ko stopite v živ pesek, začnete migati, ni vse en, ali vas začne dol vleči, ali pa ostanete na površini, pa vas pa z enkratno socialno pomočjo ven zvlečejo, recimo, ali kaj podobnega. Ne? Ta kazalec je slab pri starejših delovnih, ali pa srednji generaciji, 50 do 64 let in pa seveda pri vseh upokojencih, zlasti pa pri ženskah znotraj tega. Ne? No, materialna deprivacija starejših, malce drugačna definicija, od 65 in tako naprej. Ta pregled bi sam zaključil s temle, plačno verzijo med spoloma. To je eden od vse skozi bil, pa se v bistvu absolutno v številkah gledano je še vedno, paradni konj Slovenije. Plačna verzijo med spoloma je relativno nižja od ta problem od evropskega poprečja, sploh pa od svetovnega, razen seveda trendov. To je citat iz enega članka, to ni moje, to sem podrobnejši so v tistem viru, ki sem ga prej navedel. V Sloveniji je tale vrzel narasla najbolj v vsej Evropi v tem času 10 do 17. Zadnji podatek, Gender Equality Index, s tem smo tudi zaradi tega padli pod povprečje. To tabelo v dveh delih bi sklenil s temle. Število kazalcev, po katerih Slovenija zaostaja za Evropo, je v 24 pomembnih, enih od najpomembnejših kazalcev, kot ste videli, zaostaja, pri 12 zaostaja od 31 do 96%, pri drugih 12 kazalcih od 4 do 30%, zaostajamo celo za neoliberalno združenim kraljestvom, kjer je bil neoliberalizem izumljen, tako kot v Ameriki in ki še danes traja, med drugim imajo Brexit, to je posledica tega. Celo za Združenim kraljestvom zaostajamo za 19 kazalcev, zaostajamo za Češko po 17 kazalcih od prejšnjih prikazanih. Čeprav Češka, tista, ki ima zelo podobno zgodovino kot mi, zlasti pa je bila povsem izenačena po vseh možnih kazalcih na začetku 90-ih z Slovenijo. Od ekonomskih do zdravstvenih do socialnih. Tam, kjer pa ni bila čisto izenačena, je bila pa malenkost slabša na začetku 90. Potem nas je Češka prehitela, zdaj smo tu, kjer smo, primerjala z Grčijo. Grčija je najbolj, ne, vemo, razsuta država od konca ekonomske krize. V Evropi še več, zdaj je tudi najbolj obremenjena z begunci glede na število prebivalstev, ker je tako rekoč potisnena v ta sanitarni kordon, še več, Grčija je edina evropska država, ki je trenutno najbolj vojaško ogrožena od Turčije, tam okrog Cipra, pa to pod vodo iščejo plin pa nafto. Kljub temu za Grčijo zaostajamo za 13 kazalcih. Tole je rešitev, to je zadnji slajd. Omenjam samo dve ali pa predvsem dve. Ne spreglejte podnaslova, ti dve rešitvi sta preprosti, hitri, nujni,
in ekonomsko povsem izvedljivi. Ne samo ekonomsko, tudi politično, če bi bila politična volja, naredite takole. Sklenete na eni seji parlamenta, naredite zakon in zadeva je rešena. Prvi je predlog je uvedba univerzalnega temeljnega dohodka. Ne spreglejte tega. Zadeva je povsem izvedljiva, brez da bi povečali kateri koli davek, kaj šele uvajali nove davke. ZUTD seveda predvsem preprečite nadaljno erozijo socialne države, torej zlasti pri spodnjih slojih, ki bodo spet znova najbolj na udaru, kot so vedno po takrat, ko je treba vrčevati in tako naprej. Brez UTD tega ne morete preprečiti, to je pa moja sodba. No, tale drug pogoj, spodna, oziroma drug predlog, spodna polovica, sem pa povzel po verodostojnem viru, ki se bolj spoznajo na te stvari kot pa jaz, Slovensko nepremičninsko združenje, oni enostavno predlagajo nič drugega kot obdavčitev premoženja na najmanjši meri. Eden od njihovih argumentov je, to imajo objavljeno nekje na spletu in s tem so tudi vse seznali, vse politične stranke. Eden njihovih argumentov je, da v tako majhni meri, da ljudje tega sploh ne bi opazili. Tisočin, če imam premoženje 100 tisoč, recimo, kaj je to 100 evrov na leto tisočinka premoženja. In rešite vse ključne probleme, ki sem jih tukaj prikazoval. Z dvema tisočinkama rešite pa še marsikaj drugega. Med drugim povsem zaprete, to je tisto, kar je zdaj čisto odprto, ne, financiranje dolgotrajne oskrbe. Zadnji stavek. Je to izvedljivo, to nima zveze z ekonomijo. Ali smo v recesiji, ali smo v konjunkturi, ali kakorkoli se to da narediti. Hkrati je za oboje, zlasti pa za prvo, je večinsko mnenje javnega mnenja. Javno mnenje po podatkih SM je naklonjeno in prvemu in drugemu ukrepu. Samo v političnih elitah ni konsenza za to. Toliko, hvala. Hvala lepa, prijatelj.